Evo nas u Dunkin Donuts na autobusnoj postaji u Bangkoku. Gremo k Neni, kam? Sakeo. Sakeo. Se je ostal na bencinski črpalki in šofer nas je kar vrgo dol. Ne vem, za kaj se gre, verjetno nekakšna pauza. Zdaj sem gotov, da šofer tanka plin na avtobus in so to verjetno kakšni varnostni razlogi, da gremo vsi dol za avtobus. Že mislil, da bo današnja vožnja dolgočasna, se je zgodil to. Pokvaril se je avtobus, čakamo na drugega. Smo pa spoznali ne? Prijazne ljudi iz Kambodže. Ja. In evo, nov avtobus je pršel in gremo. Watch them grow, perceive the še ena manjša pauzica. Evo, dokler so vsakev, spiva v tele hiški. Ni je bila na obisku. Vidi, čipe, čipe. Čipe. Ovčke sva nahranila, zdaj pomuzeš kravo, pa greva na kavo. Young dreams are left in my locker, cause we're grown now, it's worthless to remember.